Če ne bosta spremenila svojega načina komunikacije, bosta sčasoma postala nasprotnika. Ko vama bo zmanjkalo moči za boj, bosta utihnila, začela živeti vsak po svoje, vse dokler ne bosta postala čustvena tujca, ali pa bo eden od vaju šel preveriti, če je sosedova trava res bolj zelena in kaj se skriva za plotom.